Evo, spet smo v Banja Luki. Čez 3 dni se začne evropsko prvenstvo Banja Luka! Na dveh vodah. Spust. Evo, zdaj gremo na prvi trening. Naredimo 2 furi kao klasike, eno kao za ogrevanje, drugo furo smo v bistvu samo ustavili na konč sprinta, pa pol ne dvakrat preveslali, pa naredili 3 sprinte, vse skup, pa še ni pol dodal. Evo, zdaj gremo pa jesti na splav. Preskar je kradel večji papir, 100%. 100%. 100%. Preskar, kaj delaš? Obuja spomine, ko smo bili mi v tej sobi. Ja, školiko se je srarkle dobro. Ne. Ajde, gremo ven, ven. Med tem, ko je logo v izdelavi. Pa stretching. O, prasica, krda! Go off, queen! Zdaj po tem dnevu pa spati. Evo, novo jutro, nov dan. Zdaj imamo še 1 uro do shoda na trening. Torej zdaj naredimo 2 sprinta, najprej posamično, pa pa še 1 ekipno. Res je. Se bomo ugreli najprej, eno furico za forico, pol pa nazaj gor, pešaka in pol gas. Evo, dobili nalepke, da so čavni v Lidl. Sem je tudi jaz dobil. Lej, če boš sodeloval, bo lažje. Lažje bo, če boš sodeloval, Simon. To sem nekaj sama celotna Lidl. Še bi žen. Lenart, odmakam se. Ženska za volanom. Ej, kombi imate tam drugač. Ne, gle, možda je triko. Kombi v drugi smeri. O, pa kako so to naumile. Ok, zdaj gremo na trening. Mal, eni imajo šprinte, eni pa sam A1. Mal. A sam to? Te so. Smo naredili trening, šli na večerjo in zdaj smo spet tukaj, v hotelu. Ja, 45. In zdaj delamo stretching. Ok, zdaj preberem še kakšno stran knjige, pol pa spat. Ok, evo, zdaj imamo še zadnji trening pred evropskim prvenstvom. Naredimo to, kar se nam zdi, da še manjka. Pol pa napademo. Evo, naredil zadnji trening pred evropskim prvenstvom. Zdaj lepo čas bo kosilo, ampak še prej so šla pa mi lepo iskat tele. Nalepnice. Lepimo nalepke, sponzorske. Pa še tele bolane nalepke. Smo na poti na otvoritev. Vsi smo v Gvantanju, lepo v srajčkah. Spremani. Čiz. Slovenija. Ene so pozabili. Zdaj sve gremo skupinsko slikat, a ne, še za pač cela reprezentanca skup. Pa dan, pa čovne polirat. Pa priprava čovno, ja. Še do konca.
Evo jim je malo dolg čas na otvoritvi. Konc je že otvoritve. In pa smo jaz kao manj kil od njega. Ok, zdaj pa spolira čovn. Klemen še polira, midva s Simonom sva spolirala. Evo, razlika med spoliranim. Vidite, nič ne ostane gor. Pa ne spoliranim. Čiki ček, pobrali smo cifre. In sicer letos, ne vem zakaj, ampak je vsak dobil svojo cifro in jo lahko damo zame, kar je dost kulsko, pač da jim lahko tako, jaz jim tako na steno po mojem obesu. Jutro pa gasa, jutro pa napolno. Upamo na uvrstitev v finale, tako da ja. Evo zdaj pred spanjem naredimo še stretching, da bomo imeli jutri največjo gibljivost in pol napad na finale. Evo, lejte ga, kva se razseguje. Čekaj ti mater na jon. Preden grem spat. Napišem še plan za jutrišnjo tekmo. Jutri se bomo prvič slišali šele po tekmi, zato ker rabit fokus. Fuck. Lihko to rečem, zgubim fokus. Pripravljeni smo, znamo sam spraviti rabimo skup vožne. Kvalifikacija je uspešno delala, smo vsi prišli naprej. Mi dva z Mihatom v drugi furi. Malo smo pa skrbela za naprej. Pred zadan pa zadan. Kaj imaš problemi? Jaz sem v drugi. V glavnem, nima veze, kjeri smo bili, nima veze, kakšne so bile fure. V finalu smo, jutri se gre pune bombe. Jaz nisem v finalu. No ja, on je kot četrti. Prva fura Šenkova je bila zanga fenomenalna fura. No, se slišal, fenomenalna. Nobene nisi imel hitrejše ever, po moje. Verjetem. Nobene ever, tako da ta je bila res. Če boš jutri tako odpel svaka čast, res. Ja. To je pa res najbolj zmožen. Jaz mislim, da ga lop malo že. Jaz mislim, da ga gremo mi po golovo, da ga malo nafutramo. Malo že. Ajde, gremo ga odžejat. Zdravo, bolj. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Pa kam ta laufa? Ja, pa če ima on kontrolo. Ne, ne. Imaš vlastne kontrole. Ne, ne, ne. Ja, pa jaz miram, da je golo predržanje. Ne, ne, ne. Deloval, da se moram pohvaliti, ja. Sam pol nikog zabavati. Zdaj sem pred jutrišnjo tekmo še enkrat spoliril. In torej zadan del današnjega dneva bo posvečen stretchingu. Dame in gospodje, dobrodošli na finalu, petkovem finalu evropskega prvenstva Vrbas, Kanjon, Banja Luka, trener Stane, asistentka Živa, ko rabi robček vsakih 5 minut. Dobro bo! Op, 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 op. Čiki ček, povejte fantje. Ok, evo, kakšen dan. Evo, evropski prvak mladinski v šprintu. Čestitam. Hvala.
desno roko se da ponoviti. Uspelo nam je, da smo dosegali 3 medalje, posamične in 3 ekipne. Drži. Zdaj pa gremo na podelitev. 9. je bil Klemen. Solidno. Jaz sem bil 5. Miha pa 12. Galej. Evropski podprvak. Dajte, fant je malo hajpa, no pis, da po medalje se gre. No pa punce tudi, no. Uspelo nam je tudi, da smo dosegali naslov evropskih prvakov ekipno. To! Klemen, Kupš pa jaz. To! Kanuisti so bili 3. do 23. Kaj kažice pa tudi 3. do 23. Second place at the silver medal for Martin Galek from Slovenia. First place is the gold medal for Justin Kupš from Slovenia. Evoj, momci pitijo na odero. Orka, motorka, šelpa, ne sme. Ne, da ja. Ok, da razložim zdaj situacijo. Torej, včeraj na podelitvi mi je bilo že kar slabo, pa me je že glava bolela in sem pol tudi pri večeri izgubil ves apetit in sem šel že ob 9. spat, pa sem požeril 2 lekadola. Je bilo pol malo boljše, sicer sem se tako 5-krat zbudil po noč in sem pol požeril 3 aspirine danes, da sem se pripravil na tekmo. Ni bilo to. Lahko bi šel boljš, če me ne bi glava bolela, ampak zdaj je kar je, je bi ga. Na koncu sem bil 18. Miha je šel zelo dober. Je bil 16. tako 15 sekund pred mano. Klemen je bil 21. Kupš pa valjda spet na štenga. Meratel osvojiti naslov evropskega podprvaka. On je zdaj malo zbolel in je prosil mene, da ga nadomeščam. Tako da zdaj v bistvu naš trener Maks je obljubil, da če bo posamezna medalja, da se bo ruknil noter v fontano. Mi gremo sred Banja Luka in da se bo Maks ruknil v fontano. Tako da se bo. Stay tuned. Slabo govorim, pa ni to globoko, tako da se nam mogo potopiti. Aha, okej. Okay. Sem pa bolj namočil. Živ! Jaz grem. Ok, torej zdaj je plan tak, da če se bom jaz jutri dobro počutil, pol štartam ekipne, če ne pa štarta Klemen namest mene. Zdaj se že precej boljše počutim kot pred 5 urami, tako da je situacija precej obetavna. Evo, pa smo odvrstavili še zadnjo tekmo tega evropskega prvenstva. Smo bili 6. No ja, 15 sekund za zmagovalce. Pa navijat za naše kanuiste. Iskreno, ne? Intermenco. Tako, ne? Moj cilj je bil ekipna medalja na šprint in to smo dobili. Tako da jaz bi rekel, cilj dosežen. Meni se zdi res pač najverjetno, nisem si mislil, da bomo to dosegali. Tako da jaz sem zelo vesel, da se vse skrat pol poklopil. Kaj je pa najbolj ostalo v spominu? Ja, koncert Bijelo dugme, recimo. Če naj pa tako pozitivna energija, dobra volja,
Dobra družba. Dobra družba, ja. Če je bilo bolj, je bilo že kičas, ne? Jo, Tomazan. Kaj je bilo največja motivacija na, na tekmi? Gurmanska. Dobro smo se odrezali. Najboljši DJ. Skoraj sem bil že na odru. Kje si bil? Pa ga je malo v križu štihnil. Ja, je malo v križu štihnil. To je to, v 23 kategorija te že križ pizda. Že malo leta dajejo, ne? To niso več mladinci, to je že... Torej niso več mladi, ne? Štarter me je prej spustil na klasi. Pa bi bilo boljši, malo sem razočaran za C2, ki smo bila dvakrat četrta, pa. Dobro je bilo, zdi se mi, da je vse bilo čisto realno. Neverjetno. Smo veliko trenirali, veliko delali za to. Je bilo kaj neverjetnega? Ja. Tjaž Kup Štil navija za Olimpijo, pogledajte njegova plaša. Ja. Ne, to je ena druga Olimpija. Ohoho! Če Banja Lukšič pride, tnemo na usta. Ja. Jaz sem bosanski Jezus. Spremenil sem modro fanta v zelena fanta. Dej, čak, dej pokaj. Sem brez besed od zadovoljstva. Tako da sem zelo zadovoljen in zelo ponosen na vsakega posebej. Če je Ata Breznik ostal brez besed, sem jaz ostal brez glasu. Tako da, čestitke vsem, super je bilo. Ja, ne vem, nekak na trening tekmi nisem šel najboljši in nekak nisem niti prav pričakoval finale s tako vožno, tako da sem zelo zadovoljen s samim evropskim prvenstvom. Zdaj pa še se rabim posloviti od las. Ceremonija, ker sva rekla, da bova, če dobiva medaljo ekipno in svojo, greva oba na nulo, to pa zdaj sledi. Gremo. Diola, šef. Zdaj ni več pati nazaj. Evo, po uspešnem britju smo prišli na podelitev. Kaj je zgodilo? Ptič me je posro. Kaj si pa delil, ko te je ptič postal? Intervju sem govoril. Second place in the silver medal for Tjaža Kupče from Slovenija. Third place in the bronze medal for Nate Gladyšek, Martin Gale, Marko Andrzej Golob from Slovenia. Zdaj z podelitvijo se je tole evropsko prvenstvo končalo. Za našo reprezentanco je bilo zelo uspešno.